Po novem pa imamo v slovenskem pozdravu tudi svojega svetovalca. Kakšen dober nasvet ne škodi in prav je, da gospoda Janeza poprašamo, kaj nam bo svetoval danes. Ja, spoštovani Gmajnfolk, veliko veselje, čast mi je, da sem dobil eno tako prijetno nalogo, da pregledam stare bukve in stare knjige in v nasvete, ki so jih stari dajali. Ampak danes sem zbral eno tako zanimivo misel, ki so jo že stari ljudje v bukve dali in so jih zapisali, da je treba za vsak slučaj kakšno svečo kupiti. Pa ne na šibice pozabiti, da bo to kaj prižgal. Dal vam pa še en nasvet. Ko te en cajt dela z lopato, soseda pokličite na kofe, pa se malo podebatirajte ob sveč, kako in kaj. To se pravi, so dober sosed, dober prijatelj. To ne bi bil moj nasvet. Nas pa v nadaljevanju čaka res pravo presenečenje.